Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Srečanja lutkovnih skupin Saše Kumpa so se začela že v 80-ih letih. Saša Kump je bil seveda nekak bi rekli začetnik resnega lutkarstva v Kranju, tako da on je zasnoval, on je utrl ledino. Se pa zdaj to srečanje je v bistvu letos, kot smo računali, že 25. kar bi rekel jubilejno, tako da včasih je malo boljše, včasih je malo slabše, lahko rečemo, tako da ta dejavnost še zmeraj živi in mi se trudimo v tej smeri, da bi to spodbujali in da bi bilo tega čim več. Namen vsakoletnih srečanj je predstavitev delujočih lutkovnih skupin širši javnosti. V otroškem kulturnem centru Krice Krace in Stolpu Škrlovec so se predstavile skupine, ki delujejo na področju Gorenjske. Torej, da se malo pogleda, kakšna je kvaliteta produkcije, kaj se dogaja, kakšni so trendi. Hkrati je pa tudi namen, da se te skupine malo med sabo spoznajo, da tudi vidijo delo drugih. Na letošnjih srečanjih se je predstavilo 5 lutkovnih skupin, 4 kranske in 1 jeseniška skupina. Imamo predstavnike Guda Kranjski komedijanti, potem imamo predstavnike lutkovnega gledališča 3, predstavnike lutkovnega gledališča Nebo Kranj, predstavnike društva Sožitje Kranj, tudi oni so se lotili pripraviti lutkovno predstavo in zelo lepo, da so se javili in smo jih ravno pogledali, so bili zelo dobri. In seveda še predstavniki iz Jesenic, to se pravi iz Javornika, Koroške Bele, lutkovna skupina Ringo Raja. Lutke pozitivno vplivajo na razvoj otrok, ki se z lutkarstvom ukvarjajo, pa tudi tistih, ki jih samo spremljajo. So pomembno izrazno sredstvo, ki danes spet stopa nazaj v veljavo. Lutkarstvo je, bi rekel, ena taka zelo stara multimedijska umetnost, to se pravi umetnost, ki različne umetnosti združuje od besedne, igralske umetnosti, potem umetnosti animacije, umetnost igre, umetnost narediti sceno, umetnost narediti lutke, ki je tudi likovna dejavnost prisotna, pa recimo glasbena dejavnost. Brez tega ni, brez vseh teh elementov ni lutkovnih predstav, zato da se recimo otroci, ki se s tem ukvarjajo, se zagotovo na široko razvijajo na različnih umetniških področjih. Kaj pa tisti otroci, ki to gledajo, kako pomembno je za otroke, da spremljajo lutkovne predstave? Tudi to je pomembno, kaj ti s tem pravzaprav dojamejo, recimo v tem smislu, da lutkovne predstave niso nek perfekten nekaj, tako kot je recimo neka računalniško narejena risanka ali kakorkoli. Tukaj otroci dojamejo, da manj je več, da lahko tudi z nekimi čisto osnovnimi sredstvi, z gibom, z oživljanjem predmetov povemo zgodbo, morda še celo boljše, kot tem, ko imamo vse na voljo in je vse predstavljeno, prikazano in tako naprej. Če otroka spraviš v gledališče, pa nekaj pred njim dejansko uživi, je to čisto drugo, ali gledaš ti v tablico, ali gledaš na televizijo, to ni. Ta magija gledališča deluje in se mi zdi, da bo vedno delovala. Nastope lutkovnih skupin si je letos ogledal selektor, strokovnjak na lutkovnem področju Anže Virant, po koncu srečanja pa je sledila okrogla miza z mentori in režiserji, na kateri je selektor komentiral predstave. Poznaje bo izbral najboljšo, ki se bo udeležila regijskega tekmovanja naslednjo soboto, 21. aprila v Piranu.